Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V Mojstrani so ta teden obeležili eno leto jutranje telovadbe na prostem. Pobudnici sta domačinki Metka Kern Trček in Zdenka Taler. Hodila sem na nemški tečaj v Žirovnico in tam so me punce, ki so to že imele, so rekle, ti si pa glih za to in meni se je to tako čudovic del, ki sem rabila telovadbo. V glavnem sem bila, vse mišice, vse me je nekako odpovedovala. Ne? In sem vedela, da je to zame prilika dana. Ne? In potem, kako so se začeli ti dogovori? Ja, pa sem pa na zdravje, ki imamo, pa tele stvari od tam iz Jesenica, ne, ki se skupaj dobivamo. Sem enkrat omenila, pa Meti Kernova prav, jaz pa sem za to. Evo, in sva dve začele tukaj, pa je kar so kapljale zraven. Danes nas je 10, kar res telovadimo take smo, kar res zase telovadimo in za druge, pa da nas pride čim več. Jaz bi rada videla cela Mojstrana telovad, ker to je dobro za zdravje, za prijateljstvo, za druženje, to, kar danes rabimo, pa zrak. In danes je bilo tako fajn dihanje, ki je mu poudarek na dihanju, ker brez dihanja ni življena. Koliko let že takole telovadite, koliko časa? Prvo let. Danes praznujemo prvo leto te telovadbe. 23. oktobra smo začele in telovadbo imamo vsak dan, razen za novega leta. Tist dan prvega odpade. Ne glede na vreme, ne glede na temperaturo. Ne glede na vreme, ja. Vedno tule zunaj? Vedno tukaj, ja. Kaj morda sporočiva tistim, ki še niso prišli, pa nekako v sebi si pravijo, bi rad prišel, pa ne upam morda? Ja, v glavnem, velika želja moja je, da pride čim več ljudi, ki vem, da sistem pomaga sam sebi in pa še skupnosti za druženje. Ne? Se tudi z ostalimi, ki po ostalih občinah telovadijo, kaj podružite? Ja, z Meti hodva gor v Viharnik, da se razmigajo tisti, ki najbolj rabijo to, ne? Pa je na Jesenice, počasu upeljujemo, no, da bi se še na Jesenicah razvil, sam mora čas dozoret, da pa je nekak se spele zadeva, ne? Kaj pa tale oranžna barva je tudi pozitivna? Ja. To se pa prepoznamo na deleč. Vsak se pele imem vid, da to so patelka, imajo radi življenje. Vadba poteka pod okriljem društva Šola zdravja iz Domžal, ki redno organizira tudi izobraževanja za vaditelje. Društvo Šola zdravja je bilo ustanovljeno z namenom širjenja jutranje telesne dejavnosti na prostem. Cilj društva je pripeljati jutranjo vadbo vsak kraj, vas in naselje v Sloveniji. Ja, ideja je pravzaprav prišla od zdravnika, od dr. Nikolaja Grišina. On je prvo skupino realiziral oziroma začel z njo telovaditi leta 2006, februarja leta 2006. Tako da to je pravzaprav naš začetek, uradni. Potem so skupine leta 2007 se formirale na obali. Jaz osebno sem začela decembra 2008, to pomeni, da letos bomo praznovali 10 let v Domžalah, to se pravi v srednji Sloveniji. Zdaj trenutno imamo blizu 170 skupin, prisotni smo v 71 občinah, to pomeni, da smo na eni tretjini, v 10 letih smo uspeli eno tretjino občin aktivirati. Lahko smo pa ponosni, da tudi v teh občinah, kjer smo, imamo po več skupin. Tako da tudi mehne občine, recimo Škofljica ima dve skupine, Ljubljana 21, Maribor 5, Ptuj z okolico 15, Domžale 7, Kamnik 5, Škofje Loka 4, Rdovljica, Lesce, to so take močne skupine, ki delujejo. Kaj pa tale zgornja, naša gorenska? Zdaj je tako, z gorensko smo se kar par let matrali. Tle je bilo veliko slišati, joj, kao pa sosed rekel, da nimam drugega dela, da zjutraj nekaj maham. Teh stereotipov je bilo kar veliko prisotnih. Potem smo malo zadeve kar pustili pri miru, ampak lani smo doživeli pravzaprav en šok,
da se je lani formirala 11 skupin na Gorenjskem. To pomeni Rdolca, Lesce, Žirovnica, Mojstrana, tako da počasi zdaj tudi Kranjsko goro vajamo. Z Jesenicem smo že par let v navezi, Bled, Bohinjska Bela je ta zadnja, Bohinj, tako da kar lepo, lepo. In če malce opiševa to telovadbo za tiste, ki je ne poznajo, da jih ne bo strah, kaj jih čaka, če pridejo na srečanje? Glejte, naše vaje so čisto preproste, mi pa ure telovadimo, delamo stoje, nobenega ne popravljamo, nobenega ne priganjamo. Bistvo je, da vsak dela po svojih sposobnostih in zmožnostih. V pol ure gremo čez vse sklepe, čez vse mišične skupine, tako da zajamemo pravzaprav celo telo. Delamo celo leto zunaj na zraku, tako to pomeni, da smo tudi v stiku z naravo, da se nadihamo. Recimo, jaz sem začela decembra, pa sem bila zelo skeptična, kaj bo iz tega, pa takrat smo gazili še pol metra snega. Vam povem, noben ni bil bolan, vsi smo bili zdravi, vsi smo bili polni energije, gripe, viroze, to je šlo vse mimo nas. Tako da ljudje, ki so spomladi začeli prihajati na vadbo, so bili vsi bledolični, vsi zelo depresivni, osamljeni, tako da tudi ta energija, ne, ki se zjutraj ljudje razgibajo, drugega pozdravljajo, to je zelo veliko, tako kot je rek, pojutru se dan pozna, to res drži. Zdaj mi vadimo zunaj na javni površini, to pomeni, da nobenih najemov potrebujemo plačevati. Šli smo pa na prostovoljstvo, to pomeni, da vsaka skupina ima 3-5 vaditeljev, ki se vaje naučijo na naših seminarjih. Ta mesec imamo 5 seminarjev, včeraj smo bili recimo v Novem mestu, 14 dni nazaj smo bili v Radovljici, še en teden nazaj v Slovengradcu, tako da probamo čim več vaditeljev usposobiti, da lahko nemoteno skupino delujejo in delajo. Vsako jutro po celotni Sloveniji vaje torej izvaja več kot 3000 ljudi v 164 skupinah. Člani prostovoljnega gasilskega društva Kranjska Gora oktobra nadaljujejo vaje v preventivnem mesecu. Tako so po dveh vajah pri nekdanjem hotelu Klasi in pri hotelu Alpina izvedli še eno vajo, v kateri so prikazali reševanje ob prometni nesreči. Ga podklocamo tudi v branju. Ej, noč ni viška. Ampak načeloma zdaj ga lahko samo še čudiš prekucite, ne, prej je. Vaja je potekala s scenarijem prometne nesreče oziroma nesreče v cestnem prometu. Sama intervencija poteka iz več sklopov. Prvi sklop je pač, da poskrbimo za lastno varnost in varnost samih udeležencev oziroma poškodovancev, se pravi, neko moramo izvajati samo zavarovanje kraja nesreče, protinaletno zavarovanje, protipožarno zavarovanje in na to se gremo posredovati na samem vozilu s tehničnimi posegi. Ja, danes smo preigrali dva scenarija. Prvi je nekoliko težji, se pravi vozilo na boku. Sam pristop do ponesrečenca v takem vozilu nekoliko več potrebnih posegov na takem vozilu. Drugi scenarij je bil pa vozilo na kolesih, se pravi sam sedečega poškodovanca, kako naredimo hitri zlek oziroma vertikalno ekstrikacijo iz vozila. Se pa lahko njega dosem. Edin una, kje on je oporo za glavo, sem nek vidu se pojavlja. Kje pa njega gor? Ne zna žal. Turbo, ne moreš biti takole težek. Je še živ. Ne, sem bomo dal uporn tukaj, ne vrati tukaj. A ga bomo za papajka tudi, ali kaj? Ja, ga bomo tudi spakiral. Aha. Zdajmo ga pa najprej ven, ali? Najprej ven. Ej ga, ti tam prim. Zadi pa nas. Ja, vsi naši gasilci, ki imajo tehnično reševanje opravljeno, so tudi izurjeni v samem hitrem pregledu ITLS poškodovanca. S tem mi probamo na nek hiter način najdati poškodbe, ki življenjsko ogrožajo samega poškodovanca. Se pravi, kakšne večje krvitve, zaustavitev večjih krvitev, same poškodbe vratne hrbtenice, naprej celotne hrbtenice, večjih hudov, da se to realizira.
Drage gledalke in gledalci, prelistajmo še koledar prireditev. Kostanjev večer, ki ga v gozdu Martuljko pripravlja domače turistično društvo, bo v sredo ob 19. na prostoru za piknik. Ogled dokumentarnega filma in muzejske razstave Korajža je ženskega spola bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani v petek ob 18. Lavtižarjevi dnevi bodo v Kranjski gori potekali prihodnji konec tedna. V petek ob 19:30 bo predavanje Aleša Česna Gore zame niso zgolj romantične. V soboto ob 16:00 bo na ogled musical Lena in Lenart, ob 19:30 pa koncert Klape Skala. V nedeljo ob 19:30 sledi še predstava za odrasle z naslovom Vrv. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili za tokrat. Šolarjem seveda želimo prijetne krompirjeve počitnice, vsem ostalim pa tudi lepe dni, ki so pred nami. Srečno!